Spoštovani otroci, dragi starši, učitelji in sponzorji. V šolskem skladu osnovne šole Ivana Cankarja Ljutomer smo se odločili, da posnamemo kratek film o tem, kaj delamo, kaj bi si še želeli in seveda tudi, da se vam nekako malo bolj v teh težkih časih približamo. Kot veste, ni vsakemu omogočeno, da bi se lahko normalno šolal ali si kupil kakšno potrebščino, ki jo drugi v razredu imajo. Zato smo tukaj, da pomagamo, da stopimo skupaj kot družba in vsi nekako potegnemo ven ta voz in držimo skupaj. Povabim vas, da se obrnete na naš novi e-mail naslov, nam zapišete kakšno novo idejo ali nam sledite. Domov ste dobili zloženke, lepo povabljeni, da si jih pogledate in mogoče podate kakšno oceno, darujete kakšen evro in skupaj nam bo lažje. Hvala za vaš prispevek in vljudno vabljeni. Običajno je to premog, jedrska elektrarna je podobna drugim elektrarnam.
In to je elektrodna. Kaj v tistih sodi? Zanimivo vprašanje. Oglej, nima pojma. Jo, pa ima lepi PowerPoint. Kak ne, da lepi, če imamo ultra HD projektor novi. Cool. Ja, lepe barve, HD, kaj pa drugo. Super. Učimo to ta opico. Kako sem pogrešal toti kovč? Kak je super kovč. Joj, deco, ej. Zjutraj glih pišemo. Naš sklad je bil ustanovljen z namenom, da bi nam učencem bila
omogočena izvedba dodatnih dejavnosti, da bi pripomogel pri nakupu opreme za kvalitetnejši pouk in da bi pomagal socialno šibkejšim. Dobro se z dobrim vrača.